Mediji so za politiko bili zmeraj zelo privlačen, privlačen darilo, ki smo si ga zmeraj želeli. Nihče seveda, ki živi javno življenje, pa ne mislim samo politike, mislim tudi športnike, mislice, pevce, zabavne glasbe, nazadnje tudi književnike, razumnike in intelektualce, ne, vsi želijo, da je njihova javna medijska podoba lepa. Ne. In seveda politika ni tu nič izjemnega, izjemno je potem, da ima sredstva pritiska. In zato politični pritisk seveda na medije zelo velik. In temu se je za slovenske razmere pridružila še nova stvar, to je kapitalski interes in kapitalski pritisk, ki je bolj grob in seveda lahko tudi bolj konkreten, ker je to tisti vzvod, ki odloča o žitju in bitju medija in seveda tudi o žitju in bitju, novinarjev. To, kar se je zadnje čase dogajalo, ne, se mi zdi, mislim, politično nespremljivo in zelo kratkovidno. Ne. Odstavitev Janeza Markeša z argumenti, ki so pač dostopni, se mi zdi ne samo nespodobno, ampak se mi zdi vredno politične obsodbe. Ker, če govorim zdaj iz svojega zornega kota, po tistem, kar se je v delu dogajalo, po bivšem direktorju, ki se opravičujem, še zmeraj dobiva visoko plačo, ne da bi kaj delal, in takratnim urednikom sem bil na tem, da delo odpovem. Odkar je prišel Markeš, mislim, da se je kvaliteta tega časopisa popravila. To je moja osebna sodba, je postal kvaliteten profesionalni časopis. Zakaj takšnega človeka odstavljati, ne razumem. Zakaj je potrebno iti na enotirno pravo večeru, ne razumem. Zakaj je bilo treba novinarjem MAG-a, tistim, ki so ostali in ustanovili zdaj novo revijo, onemogočati, da prekinejo delovno razmerje in gredo, seveda ne, da bi kršili te konkurenčne klauzule, delati svoj časopis, kakršen pač že je in kakršen bo bralcem, ne razumem. Ne. In na to preprosto ni mogoče pristajati. Kot seveda ni bilo mogoče pristajati, da je protestno peticijo novinarjev slovenskih, ki so protestirali zoper politične in kapitalske pritiske, zoper cenzuro, bilo z levo roko zamahnjeno, da je to manipulacija. In danes je ena od točk, kjer je Slovenija recimo stopila nižje od mesta, ki ga je že zavzemala ravno vprašanje medijske svobode, profesionalnosti in neodvisnosti slovenskih medijev in novinarjev.